Predstavil vam bom vozilo Dacia Dokar, letnik izdelave 2019, z 48 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, oboje v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Podvozje vozila na levi strani ter na desni strani vse v odličnem stanju. Prav tako izpušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roke, končniki, manšeta ter vzmetenje vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez praski in brez poškodb. Pokrov platišča, spredaj levo, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila, na levi strani je brez poškodb. Platišče oziroma pokrov platišča, zadaj levo, prav tako nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Zadaj desno, na vratih, na plastični zaščiti, nekaj manjših praskic, nič hujšega. Prag vozila, na desni strani v odličnem stanju. Pokrov platišča, spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, ena poškodbica. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.